Otec lahko sprejmemo otroka, ko dopolni 11 mesecev starosti, če starši ne uveljavljate več pravice do starševskega dopusta v obliki polne odsotnosti z dela. O vrtcu Dobrega pastirja sva slišala veliko pohval. Vsi, ki jih poznamo in imajo kaj stika z vrtcem, so našli za vrtec in zaposlene samo lepe besede in dobre izkušnje. Zato sva se odločila, da želiva, da je tudi najina hčerka oziroma obe v vrtcu Dobrega pastirja. Prav tako naj pa pritegnila gradnja skupnosti, katero podarjajo v vrtcu, ki so jo sama že izkusila, ko so obiskovala škofijsko klasično gimnazijo. Občutek, da bodo za otroka dobro poskrbeli in da bo res sprejet. Za upis najinih otrok v ta vrtec naj je prepričala katoliška usmeritev vrtca in predvsem celostni pristop k vzgoji posameznega otroka. V mesecu avgustu vas bomo povabili na uvodno srečanje za starše vseh novo sprejetih otrok. Približno teden dni pred vključitvijo otroka v vrtec vas boste vzgojiteljici skupine povabili na srečanje. Dogovorili se boste o poteku uvajanja in pogovorili o vašem otroku. Pri uvajanju v vrtec nama je bilo najbolj všeč to, da smo se pred samim začetkom obiskovanja vrtca tudi individualno dobili z vzgojiteljicama. Tam sva midva povedala nekaj informacij o najini hčerki, oni dve sta nama zastavili nekaj vprašanj, mogoče sva izpostavila, na katere stvari je potrebno biti pozoren, tako da smo v bistvu že pred samim začetkom začeli en tak skupen dialog. Hkrati sta pa vzgojiteljici tudi malo spoznali, kakšna je naša hčerka. Pri uvajanju so mi bili zelo všeč fizični stiki z otrokom. Veliko je bilo objemov pa občutka varnosti. To, da je bilo joka vsak dan manj. Pa to, da mi je rekel, da bi on tudi rad hodil v vrtec. Pri uvajanju mi je najbolj ostalo v spominu, ko so imeli prvo kosilo in so zapeli hvaležno pesmico, ki jo seveda naša Vita Lucija poje še danes. Uvajanje poteka v dogovoru z vzgojiteljico vašega otroka. Ponavadi poteka en teden. Čas prisotnosti otroka postopoma podaljšujemo. Čas prisotnosti staršev pa postopoma skrajšujemo. S tem razvijamo zaupanje do vrtca, do novih prijateljev, do skupine, do vzgojiteljice. Uvajanje pa tudi prilagajamo sproti v dogovoru med vzgojiteljico in starši. Sam proces uvajanja je bil vedno zelo sproščen, nestresen, prijeten. Pa tudi kratek, nekaj dni samo trajalo vedno. Otroci so bili zadovoljni, starši pa še bolj. Uvajanje je bilo super, sproščeno. Imela sem občutek, da vzgojiteljici vesta, kaj delata, da imata plan. Hkrati sem se pa tudi počutila slišano in sem vedela, da če karkoli ne bi ustrezalo ali pa da bi si jaz želela kako drugače, da bi me poslušale in bi se prilagodili. Staršem bi svetovala, ko uvajajo otroka v vrtec, da ga prepustijo vzgojiteljicam z vsem zaupanjem in brez strahu, ker če to imamo v sebi, se prenese to na otroka in je za njega potem toliko težje. Staršem bi svetovala, da si vzamejo čas za uvajanje, pa tudi čas za otroka doma, ker bo verjetno otrok na začetku bolj razdržljiv in bo starša bolj potreboval. Morebitne začetne težave ob uvajanju bodo kmalu minile. Otrok bo rad hodil v vrtec, rad bo imel svojo vzgojiteljici in vrstnike. Za vzpostavitev dobrega odnosa ima velik pomen sodelovanje staršev in vzgojiteljice. Vaše zaupanje v vrtec se prenaša na otroka. Za vpis v vrtec nam morate do konca februarja posredovati vlogo za vpis, ki jo najdete na naši spletni strani.
Predvidoma v začetku aprila vas bo Komisija za sprejem otrok v vrtec obvestila o možnosti glede vpisa. Ko strani vrtca prejmete potrditev, da je vaš otrok lahko sprejet v vrtec, vas bomo povabili k podpisu pogodbe. Kolikor imamo prosta mesta, vpisujemo tudi med letom. Dodano vrednost vrtca zagotovo vidiva v komponenti duhovnosti, ki otrokom odpira dodatno širino v življenju, prav tako pa se tudi v vrtcu samem pripravljajo na praznike, kar dopolnjuje našo družinsko pripravo. Všeč mi je, da so otroci v tem vrtcu vedno razumljeni in sprejeti in da se vrednote, ki jih živimo kot družina v vrtčevski skupnosti, še krepijo. Za sodelovanje s starši, za srčne vzgojiteljice, za prijateljstvo med otroki, za duhovnost, za vrtec dobrega pastirja.